zadnja leta pretežno proučujemo prehrano, odkrivamo nove načine prehranjevanja in se ukvarjamo z zdravo prehrano, lokalno pridelano, manj pa s tem, kako, na kakšen način jo uživamo in v kakšnem okolju. Miznica je v bistvu staroslovenski izraz za prostor pod mizo, ki je že skoraj izumrl. Ta miza je na nek način posodobljena verzija te miznice in zraven ima še spremljajoče elemente. Smisel tega je, da ljudi vabi k komunikaciji, k aktivnemu sodelovanju za mizo in k krepitvi dobrih odnosov. Pripravljali smo slovenske narodne jedi in sicer koroško skuto na kruhu bučnega olja, potem dolensko mrzlo kokoš z cvičkovim kavijarjem, potem imamo štrukle še in sicer skutine, ki ne nazadnje so značilni za celo Slovenijo, in pa dolenske so iz krušnih drobtin, iz jajci pa iz pregrete smetane.